Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj mogoče na začetku teh predavanj je bilo o zakaj delati rekonstrukcije in tako naprej. Kolegica se pa predstavila začeten del, ne? Ko začnemo z rekonstrukcijami, moramo najprej ugotoviti, kakšen pa ta objekt je. Najprej rabimo cilje, pa rabimo pa, kakšen ta objekt je in zato izvajamo preiskave. Vsebina mojega predavanja je, se pravi, najprej se vprašamo, zakaj pravzaprav rekonstrukcija, o tem je bilo že veliko govora, in kaj imajo pri tem preiskave, zakaj rabimo preiskave. Seveda pod vprašanje, kaj pravzaprav zakonodaja pravi o tem, zakaj pa nas sili v to, ne? In v katere preiskave nas sili. Večji del predavanja bo posvečen temu, katere metode imamo pravzaprav na voljo za preiskave materialov, za preiskave konstrukcije, s tem, da seveda se omejujem na mehansko odpornost in stabilnost kot najbolj pomembno pri rekonstrukcijah, vsaj tudi za ta posvet, kakor je bilo definirano. Seveda imamo na začetku, da ugotavljamo geometrijo, tukaj ni nek velik problem, vizualno glavno, treba je izmeriti, treba je preveriti dokumentacijo. Včasih je problem preveriti detajle, kako so stikvanja in stikvanja so lahko zelo pomembna pri računu odpornosti. Seveda moramo, lahko tudi ugotavljamo recimo razne pomankljivosti, ker takrat, ko delamo rekonstrukcijo, je smiselno, da odpravimo tudi druge pomankljivosti, ki smo jih odkrili na objektu. Ne samo tist, zaradi katerega gremo v osnovi v rekonstrukcijo. Seveda moramo ugotoviti stanje konstrukcije in elementov, predvsem popis poškodb, eno zaradi tega, ker poškodbe povejo, aha, nekaj je narobe s tem elementom, verjetno je zmanjšana njegova nosilnost, če ima poškodbe, drugo pa to, da lahko pokaže, kje pa je kakšen globi problem za tisto stavbo. Tipičen primer je, imamo razpok in ugotovimo, da zaradi tega, ker je prišlo do posega temeljnih tal, se pravi, začnemo rekonstrukcijo razmišljati o tem, da je treba nekaj narediti s temelji. In več je še takih primerov. In pa seveda, zdaj potem bo bolj, ne vem, ne glih se znam, ampak omenjene bodo preiskave, ki jih delamo na ograjenih materialih oziroma gradbenih proizvodih. In vse to z namenom, da ugotovimo, ali je ta objekt primeren za rekonstrukcijo oziroma kateri deli so primerni za rekonstrukcijo, katere moramo odstraniti, katere lahko pustimo, pa bo objekt še vedno zagotavljal svojo funkcijo. In tudi na zaključku bom probal povzeti te stvari. Zdaj najprej vzroki za rekonstrukcijo, namreč, ki te vzroki tudi vodijo v to, katere preiskave potrebujemo. Seveda, če gre pri spremembi namembnosti, če gre za spremembo obtež, za spremembo nosilnih odstranitev, nosilnih elementov, kar se pogosto arhitekti imajo ideje, ne, mislim, da gradbenikom je jasno, da moš takrat prejeti, a sem zdaj kaj spremenil nosilnost te konstrukcije, kaj sem spremenil in tako naprej. Kot en medklic bi rekel, včasih celo dodajanje elementov lahko spremeni situacijo v primeru recimo potresa, če imamo neko okvirno konstrukcijo, pa jo pozidamo noter zidove, neke predeljne zidove, bi človek rekel, da smo sami že boljša konstrukcija, se smo dali zid noter. Ampak, če gledate Eurocod pogledati pa računati, ugotovite, da ste mogoče naredili celo slabš, ker ste spremenili potek sil, spremenili ste obremenitve na obstoječe stebe, ki niso bili dimenzionirani za to, kar pomeni, da bo v primeru potresa tak lahko slabše kot brez dodajanja. Hoče sam to reči, ne samo, če povečano težbo. Tudi, če dodamo elemente z mišljenjem, da smo nekaj dobrega naredili, je treba malo prejeti. Mogoče pa nismo. Seveda pa glede rekonstrukcije zelo pogosto, ali pa pomemben razlog je seveda propadanje materijala. S časom materijali propadajo, s tem tudi stave zgubljajo na vrednosti, zgubljajo na nosilnosti. Kako hitro propadajo, odvisno od materijala, od materijala in od okoliščin. Pomembno je, recimo, lahko imamo kaj nek tak idealiziran primer, diagram, se pravi, smo zgradili objekt, ki je verjeten ob gradnjenju večjo nosilnost, kakor je bila zahtevana po predpisih in potem s časoma propada. In v nekem obdobju te objekti niso več na tistem nivoju, kjer bi morali biti. Z rednim vzdrževanjem bi lahko to skozi popravljal, da bi bili nad to, recimo, zahtevo predpisov. Lahko se zgodijo preobremenitve zaradi nekih nesreč, zaradi izrednih dogodkov, zaradi poškodb, tudi nekaj vandalizma, recimo odstranitev nosilnih elementov.
ki povzroči, da enostavno nosilnost objekta ni več taka, kot je zahtevana. Pričakuje se, da bo to narediti rekonstrukcijo, da vrnemo nosilnost na nadzahtevano raven. Tretji primer, ki se tudi zdaj zelo pogosto dogaja, še posebej, ker te objekti nekateri stojijo tudi 100, 150, 200 let, ne, je, da so se da potem se spremeni zahteve v predpisih in naenkrat objekt, ki je bil zdaj lepo stane in je bil zadovoljen z njim, naenkrat ne ustreza več. Ne. Zdaj, da ne bi rekel, da je to nepošteno do objektov, je zaradi tega, ker predpisi se spremenijo zato, da dosežemo večjo varnost. In zdaj ti pač vedno več varnosti hočemo imeti. Kar se tiče zakonodaje, bolj nakratko je bilo že omenjeno, se pravi, bi zdaj veljal zakon o graditvi objektov, srski svoj na pravilniku mehanske odpornosti in stabilnosti objektov, ki je imel uredbo, ki je pravzaprav rekla, po evro, ko bi jih treba projektirati. In za različne materijale so bili našteti, plus dodatni Eurocode 8 za potres, Eurocode 7 za geotehniko, težbe v enki. In dovoljno je seveda, da če za posebej nosilno konstrukcijo ali spremenjene kapacitete potrebujemo projekt za gradbeno dovoljenje, tam pa je treba dokazati, da so izpolnjene vse bistvene zahteve. Kar se gradbenikov tiče, mislim, da je bilo to tako pošteno in to prihajalo pa do izigravanja, ker je to bilo povezano z finančnimi zahtevami do investitorjev. In pa treba je vsakeč pojasnjevati ljudem, da je zahteve predpisov so zdaj večje zaradi tega, ker hočemo imeti večjo varnost. Vse vi hočete biti v boljših objektih. To naj bi bil, kako treba razložiti investitorja, da mora več plačati, kukaj bo. Ja, se ta objekt je pa že preživel ljubljanski potres, zakaj ga je pa treba obnavljati? Ja, takrat je imel srečo, zdaj se je pa propadil, nes pa bo pa, če bo še en potres preživel. Ne? In predvsem, da je bil zakon, ko ste si prebral, en del še vedno na podobno je zapisan, da je pač treba je na obstoječe zahteve dimenzionirati rekonstrukcijo, tako kot nove objekte. Čeprav je tukaj potem en dodatek, da se izpolnjevanje teh zahtev omeji samo na tiste zahteve, ki so predmet spreminjanja objekta. Če jaz to problem, se pravi, če spreminjate to, kar se zdaj pogosto dela, zaradi toplotne učinkovitosti, energetske učinkovitosti, se pravi, da se toplotna izolacija gor, ni treba zdaj pogledati, če kaj pa z mehansko odpornost in stabilnostjo. V nekih primerih je ta sicer fino tudi razumljiva zaradi tega, ker vsem državama se pa zavezala, da mora to potok narediti na energetskem področju in če se ubira še za statkove nekaj beseda. Po drugi strani bi bilo pa dobro iz strani projektantov, da se zavedajo, da to, da so čez rekonstrukcije primerna stvar, da se tudi druge stvari popravijo. Se pravi, tudi če ugotovi, da je zelo pomanjkljiva odpornost mehanska, da prepriča investitorja, da je smiselno v tem času tudi to popravljati. Ker tudi ta naslednji odstavek govori, da se ne uporablja prejšnjem, se pravi, ni treba upoštevati bistvenih zahtev, če je tehnično neizvedljivo povezano z nesorazmernimi stroški. Tle bo to govoriti, kako je to definiran, tudi ne sme se poslabšati, da je na tehnični stanje, da kako bo to dokazal, bo se mu nekdo rekel, ne, se nisem več poslabšal podpisal in bo to to. Tle, to je zelo tako čudno. In pa seveda, že spet se razvezati oziroma omenjeno je glede varstva kulturne dediščine, ker pri teh objektih je res težko zasledovati vse cilje hkrati. Bi bilo pa treba seveda jasno povedati, da te objekti iz določenih stvari niso varni. To se tiče zelo se pravi pregleda stavljene nosilne konstrukcije, da imamo nagotoviti nosilni sistem, se pravi kakšen sploh je, kjer so nosilni elementi. To je zdaj ugotavljeno vizualno po možnosti z razpoložljivo tehnično dokumentacijo, več kot imamo dokumentacije, manj podoben je pregled seveda. Vesko pa tudi odpirati celo, da ugotovimo, kakšni so pravzaprav, kje so elementi, kakšni so stiki, pa je mogoče odkopati temelje na kakšnih starih načrtih deskat, temelje sploh ni urisanih, ne moš ugotoviti pravzaprav, kakšni so
odpravljanje strpa, da ugotovimo, kakšna je struktura, s tem tudi nekaj tožbe, da dobimo nosilnost, prijavljanje betonskih, seveda določevanje količine armature, lahko dajmo, se pravi, s takimi destruktivnimi metodami, lahko se pomislimo tudi z destruktivnimi metodami, z nekim geosaberem, feroskenom, to so stvari, ki ne poškodujemo konstrukciji. En problem teh nedestruktivnih preiskav, da običajno niso tako zelo zanesljive, kakor tiste bolj hands-on, tiste destruktivne preiskave. Zabeležiti moramo tudi poškodbe, sem že prej omenil, kar kažejo na probleme konstrukcije. Razpoke so lahko razno razne, treba se vprašati, zakaj je do njih prišlo, so tehnološke, zaradi posedanja temelja, zaradi preobremenitev, to je že potem neka lager, ne? A ta preobremenitev še vedno obstaja, ali zaradi pretaganja materijala, ali mogoče zaradi neke vlade za zamakanje, to so zelo pogosti razlogi, ki uničujejo konstrukcijo in tudi njeno nosilnost. In pa ste veli več odmemo, ali to na nosilnih elementih, ali na nekih ostalih. Tist, kar je na nosilnih, je bolj pomembno se s tem ukvarjati. Pregledanih stanja, predvsem na pregledanih karakteristih, običajno dizajnamo vzorce in jih potem testiramo v laboratoriju. Nekaj metod je pa tudi takih, da jih lahko izvajamo na terenu. Bom kasneje več jih pokazal teh primerov. Obseg preiskav, ki jih je treba izvesti pri rekonstrukcijah, je definiran v Eurokodu 8 v tretjem delu, ki definira, da je to, kaj vidimo v objektu, lahko izberemo različen faktor zanesljivosti pri dimenzioniranju. In definirajo se tri področja vedenja objektov, popolno vedenje, običajno, omejeno. Popolno usposabljali 80% nosilnih elementov, pregledali in vedno dimenzije vse o teh elementih in to so po tri materialne karakteristike za posamezne nosilne materijale smo naredili, tako da vedno res veliko v konstrukciji, potem lahko z tistimi materialnimi rezultati preiskav računamo rekonstrukcijo. V drugačnem primeru, če imamo recimo na drugoj strani spektra zelo malo vedenja, da smo zelo malo preiskali, potem je treba zmanjšati te stvari na 75%, če delimo, ne, z 1,35. Nekaj primerov preiskav stanja, konstrukcije elementov, prijavljanje betonskih, da ne poznamo se, vzamejo veli, recimo 10-centimetrski primer, se jih potem vmesijo v laboratoriju, da ste skalnico, dobimo tlačno trdnost betona. Za prijavljanje metode lahko uporabljamo nedestruktivne metode, tole je slika, ki jo daje recimo feroskan, kjer se vidi položaj armature, lahko se tudi očitajo približna dimenzija. Zdaj, ravno to je pa ta problem, sam ponekod je treba iti do armature z odpiranjem, z sondo, zato da dejansko šubljarjem zmenka, če rabite res natančen podatek. Plus to dolita je rebrasta, da je gladka, zato ker na tej sliki se tega pač ne vidi. Vse pa mora biti razpored in tudi razlika med enimi in drugimi palcami. Lahko moramo tudi razpoke vprašati, da vidimo na to česa pravda, ki je problem. Vse smo podajali različnih. Odpremo sonde, temeljne sonde, da ugotovimo, kakšne je, koliko je globok temelj. Odpremo do konstrukcije, kjer nas lahko presenečajo razne prezidave, ko ugotovimo, da je bil nekoč v preteklosti objekt predelan. Lahko ugotovimo, da nekaj je pač zidano, nekaj so kamniti stebri, lahko bi bilo beton, ali tega. Lahko imamo vzor. Ko vzamemo vzorce, lahko ugotovimo sploh pri starih konstrukcijah, da so te vzorci zelo različni, mislim, dejansko niso tako uniformni, kot se sedaj zdida, ko imamo vse objekte enake, recimo beton, ki je kontroliran. Na nekem starem objektu je lahko 20 različnih vzorcev. Sestave stropov, tudi v preteklosti so bile razno razne, je potrebno ugotoviti, kaj še nije pravzaprav. Če gremo malo po grupah, da tako rečem, materijalov, začnem s betonom, armiranim betonom, kot je bilo že prej rečeno, je najbolj pogostih materijalov, sploh v Sloveniji za gradno stavb. Imamo tlačno trdnost, najboljš določamo na valih,
ker ne moramo na kockah med gradno vzeti, potem pač vzamemo valje. Lahko ocenimo trdnost preko površinske trdnosti betona z povratno udarnim kladivom oziroma po domače z sklerometriranjem, ki nam pa da samo oceno, zato ker da res vredno za površinsko trdnost, ne pa za trdnost betona kot tako. Je pa povezava med tema dvema vrednostma, tako da če kombiniramo z tlačno trdnostjo na valjih, ki so bili na istem objektu oduzeti, lahko precej sklepamo za ves beton, ki je bil ugrajen v ta objekt, če gre za isti beton seveda. Zdaj vsebnosti kloridov, sulfatov ne toliko za stavbe, kakor za inženirske objekte, mostove predvsem, ne, tam je treba ugotoviti, koliko je tega prišlo v konstrukcijo, ali je treba kaj narediti, da se odstranijo te problemi. Globina karbonatizacije ravno tako, da ugotovimo, koliko je še zagotavlja pasivnost betona, zagotavlja protikorozijsko zaščito armaturi in pa druge stvari kot otržna trdnost, ali zato, da nekaj pove o tlačni trdnosti betona, ali pa zato, ker boste izvajali rekonstrukcijo in če hočete na beton nekaj nalepiti, morate ugotoviti, da njegova površinska oziroma otržna trdnost je dost visoka, da bo preko lepila se sploh prenašale sile iz novega elementa v star. Tako da, imamo še druge metode kot za določene homogenosti oziroma tako naprej z ultrazvokom, samo to pa niso več standardne metode. In ne samo beton, če imamo, običajno imamo armiran beton, se pravi določamo položaj armature z elektromagnetnimi metodami ali z georadarjem. Lahko sondiramo, kot sem že prej razložil, določamo korozijo oziroma probleme, ki jih ima lahko element zaradi korozije, s tem, da določimo korozijski potencial in upornost betona in s temi dvema podatkoma lahko ugotovimo, kakšen je problem za naprej glede korozije. Pri prednapetem betonu ravno tako se lahko vzorci kablov vzamejo oziroma popuščanje, če je bilo prednapetje izvedeno na tak način, da se naknadno lahko to meri. Zalitost kablov, kar je sploh povezano z problemom korozije. Če gremo naprej na zidane zgradbe, glavni materijali, ki se uporabljajo, vsaj v Sloveniji, pač zidovi oziroma zidovina kot materijal, kot kombinacija opeke in malte. Pri tem lahko testiramo posamezne elemente, se pravi opeko posebej, malto posebej, s tem, da opeko že še lahko dobimo iz stavbe. Malte v obliki 4x4x16 prizmic, kakor je ta standard predviden, pač ne moramo dobiti, ne, in potem je treba metodo malo modificirati, da se vseeno vzamejo vzorci malte, dobimo neko vrednost in potem, če nimamo boljšega, iz teh dveh materialnih lastnosti določimo materialne lastnosti celega zidanega panela. Je pa tako, da če bi delali pa preiskave na celom zidanem panelu, dobimo bistveno boljše, bolj zanesljive rezultate, kot iz te primerjave. Čeprav Europod omogoča to možnost, da iz posameznih rezultatov dobite večjo vrednost. Je pa tako, ne, da je tukaj prikazan primer testa zidnega panela, podobnega, kot bi bil v laboratoriju narejen po standardu. In se vidi, da je to kar zahtevno in definitivno ne moram reči, da je to malo destruktivna preiskava, ker pravzaprav uničeš kar en del objekta. Ne. Da ne govorim o tem, kako izgleda preiskava strižnega odpornosti zidu. Strižna je pa tisto, kar potrebujemo pri potresnem računu za zidano stavbo, ki poleg tega jarma in tlačilke rabimo še vse v horizontalni smeri, se pravi še enkrat to imate tukaj zraven. In potem to testirate in v bistvu to delamo na, vsaj jaz, ki sem bil zraven, smo delali samo na objektih, ki so šli kasneje v rušenje. Ne zato, da bi se rekonstruirali, vedeli smo, da bo šlo v rušenje, ampak smo v raziskovalnih projektih hoteli vedeti, kakšne so pravzaprav te karakteristike, ker določenih stvari tudi v laboratoriju vse drugače obnašajo stvari. No? To je bolj kot ilustracija. Ker v Eurocodu oziroma v standardih, ki pokrivajo preiskavo zidanih materialov, se določa začetna ta strižna odpornost za triplet testom, ki ga pa ne morate izvesti, če ste na objektu. Ne. To lahko samo z zgrajenim preizkušencem naredite. Pri lesu običajno na objektu
dokler so deformacije, da vidimo na nekih povečanih deformacij, pa tako naprej, se ne ukvarjamo s tem, z lesom ali da so kakšni problemi z njim, še posebej, če ni zajedavcev in njih trohljenja. Pač, če nekaj v tega ugotovimo, je najbolj običajno, da se ta gradbeni les zamenja. Tudi iz tega, ker v preteklosti je bilo dimenzioniranje lesenih delov konstrukcije, je bilo na način, da se je določil, kjer tip lesa je trdi, mehki les in se so vzele karakteristike in se je računal. Tako da tudi, ko priješ na objekt, lahko vidiš, to je tak les, drugačen les, vzameš karakteristike in približno računaš naprej. Ne? Lahko bi pa tudi seveda meral na terenu ali pa vzel vzorc, zmeral trdnosti, s tem, da je spet treba paziti pri lesu, je sploh v kateri smeri ga preizkuješ, tudi pri kateri vlažnosti, ker vlažnost zelo vpliva na nosilnost lesenih konstrukcij. Pri jeklenih konstrukcijah, ta prva stvar je seveda kontrola zvarov, kjer je cel kup metod in cel kup tudi standardov, nisem jih niti pisal, ker nisem strokovnjak glih za jeklene konstrukcije. V tem primeru bi res rekel, da se treba na primerno inštitucijo obrniti. Velik problem pri jeklenih konstrukcijah seveda korozija in protikorozijska zaščita, kjer je cela serija standardov zadaj za različne tipe kaj se dela in kako. Tudi mogoče pred napete vijake treba pri nekaterih konstrukcijah preverjati. Na terenu se lahko določa trdota elementov grajenih z vtiskovanjem krogelc oziroma posebnih šablon v Brinelu ali pa Rockwellu. Zanimivo se mi je zdelo, da je še vedno tudi ta novi gradbeni zakon še vedno se sklicuje na pravilnik o tehničnih predpisih za pregled in preizkuševanje jeklenih nosilnih konstrukcij iz leta 65. To je pa res zanimivo mi, no. Moram si ga enkrat dobiti, da ugotovim, kaj je pravzaprav tako zanimivega, tako je trajnega v tem predpisu, ne. Iz leta 65 ga še vedno vlečemo. Seveda, gradbenih materijalov je še več, zdaj glih na mehansko odpornost in stabilnost, mislim, da sem ta glavne povedal. Hidroizolacija niti nima toliko vpliva na to, ampak njen odpoved hidroizolacije pa lahko pomeni, da se bo bistveno hitreje začelo propadanje materijalov, tako da v neki fazi tudi ima, je pomembna. Lahko preverjamo tako preboj hidroizolacije in pa tudi oprijem, a je zadosten in tako naprej. In ko že govorimo o rekonstrukcijah, seveda bomo to delali z nekimi sanacijskimi materijali. Jih je zopet cela 10 iz cele serije, ki so med sabo tudi nekako povezani. Govorijo o reparaturnih matah, o premazih, o injekcijskih masah, imamo tudi injekcijske mase za kable. In različni standardi se različno sklicujejo. Nekateri je razpršeno, ne moreš vedeti, na katero številko, nekateri so povezani en za drugim, tako da je malo lažja orientacija. Obstajajo celo standardi, kjer je en standard, ki govori o materialu in ima tudi vse preiskave vključene v isti standard. Tako da, težko je zdaj reči, ko se z enim stvarjo začnete ukvarjati, takrat je potem lažje malo narediti seznam. V zadnjem času se je veliko gradenj zaustavil, ne, in takrat pride do problema izgubljenih dokazil. Izvajalec je delal, na koncu se skregal, izvajalec je spokal, šel ali pa propadil. Investitorju, oziroma tudi mogoče tudi, če je investitor propadil naslednji, ki je hotel ta objekt revitalizirati, naprej graditi, je ugotovil, da enostavno nima več dokumentacije. Bodi si zato, ker se je res zgubila v raznih stečajih, bodi si zato, ker jih niso hotel dati, ne, ali pa proti plačilu. Zdaj, ker gradbeni proizvodi morajo za promet na tržišču imeti CE znak in lahko ugrajujemo samo take materijale v konstrukcije, je zadaj cel sistem, ki jih zagotavlja, da so te materijali zadost dobri za svoj namen. Če tega ni, je treba pač, imamo objekt, kakor da bi bil nek star objekt, ki je treba ugotoviti, kakšen je, obstoječa dokumentacija, dopolnilne preiskave, da ugotovimo, kakšne so lastnosti ugrajenih materijalov, kakšne stanje in potem naprej preprojektirati, če je treba.
kot rekel, poseben primer ali pa možnost pri rekonstrukcijah tudi to, da lahko izvedemo obremenilne preizkušnje na celih objektih, na delih objekta. Najbolj običajno poznate obremenilne ali pa se delajo obremenilne preizkušnje za mostove, kjer se delajo tako za nove mostove, še bolj kot pri rekonstrukcijah. Pri obstoječih objektih občasih obstajajo kakšni primeri, ko ni čist najbolj jasno, kako pa pravzaprav, koliko pa prenese neka taka stara konstrukcija. Tukaj je primer nega starega stopnišča, kamnitega, ugrajenega v stene. Načeloma to ne bi smel stati po neki logiki, ampak ko smo naredili obremenilno preizkušnjo, se je pokazali, kako vse to se prenaša sile na druge načine, kot bi po najbolj enostavni logiki rekel. Tako da lahko obstajajo presenečenja. Ali pa neke nestandardne konstrukcije, neki novi elementi so bili vgrajeni, za katere so bili neki papiri, ampak mogoče ne čist najbolj zanesljivi in se investitor zaradi svoje varnosti odločil, da bi vse naredil obremenilno preizkušnjo, da vidi, res to tako deluje, kot kar je proizvajalec materijala trdil. Ne? In to je tudi način, kako se preveri. Ali pa recimo na tem primeru je bilo prikazano, sicer je bil vgrajen nek drog, pa ni bil problem v dokazilih za drog, ce je znak in tako naprej, ampak o tem, ali je v redu vgrajen v temelj. Ne? In ravno tako smo naredili preiskavo in se je pokazali, da je bilo kljub dvomom to v redu narejeno. Se pravi za zaključek, glede na gradbeni fond, oziroma, se to smo tudi že prejšnje predavanje omenjala, ja, veliko je starih stavb, tudi starajo se, niso v najboljšem stanju, potrebno, vemo, da rekonstrukcije so nujne, to bomo morali delati, ne moramo vse na novo delati. Kar bi jaz rad poudaril je to, da rekonstrukcija je priložnost za odpravo pomankljivosti, tudi unih drugih, ne samo tisto, zaradi katerega greste, zaradi toplotne učinkovitosti recimo. Takrat je priložnost, da se še nekaj drugega naredi, če je le dovolj denarja, ampak treba ga najdeti. Ne? Kar se tiče preiskav, je jasno, da so nujne, zato ker ravno izhodišče za projektiranje. Moramo vedeti, kakšen je objekt, če hočemo ga nekaj nadgraditi, spremeniti, ne vem, karkoli. In več preiskav, kot naredimo, manj je možnosti za neka presenečenja. Ne vem, če smo preiskali en zid, od 3-4, ki so recimo na pol, pa potem med izvajanjem rekonstrukcije se ugotovi, da on je bil res upečen, on je bil res betonski, kako smo ugotovili, da je, ampak ostali so pa upečni, mi smo pa računali, da so vsi betonski, ne, to pomeni, da v tistem trenutku moraš v prvi korak in še enkrat vse preračunati. To pomeni, da te zelo stane, ker ti stoji gradbišče, itak moraš vse preračunati. Se pravi, več preiskav na začetku, manj težav kasneje, lahko cenejši je, ne. S tem, da noben na začetku noče veliko denarja, da to preiskave, ne. To pa vemo. Kar se tiče gradbenih materijalov in proizvodov, gradbenih jih je veliko, zato je tudi veliko metod preizkušanja, standardne, nestandardne, če seveda uporabljamo standardne, ampak ravno pri rekonstrukcijah na obstoječih vgrajenih materijalih je težko samo standardne metode uporabljati, zato se kakšne malo korigirajo, priredijo in tako naprej. Imamo lahko laboratorijske preiskave, se pravi, da vzamemo vsega preiščemo v laboratoriju, ali pa terenske. In pa destruktivne, nedestruktivne. Seveda, vsi bi radi delali nedestruktivne, tudi jaz najraje, ampak žal ne gre vedno. Ne? Zdaj, glede priporočil za tole temo o rekonstrukcijah in kaj vključev, sem sicer tudi razmišljal, nisem prav daleč prišel. Ideja mi je bila samo, da na nek način bi morali povedati ljudem, če že lahko povemo, da se ljudje zavedajo, kaj stavba ima tako in tako energetsko učinkovitost. Ne? Ko ti stopiš v nek objekt, bi bilo zelo lepo, da je nekje na vidnem mestu prikazano, ta stavba ima tak in tak, tako varnost glede potresne, oziroma glede mehanske odpornosti in stabilnosti. Na ta način bi se mogoče počasi prisililo, da bi se ta kultura izboljšvala, da bi se odpravljale tudi obstoječim objektom, ki imajo prenizko nosilnost, da bi se to postopno dvignali. Ker dejansko ni za pričakovati, da bi za prisilo, tudi država se umika iz tega, da bi silila vse ljudi v neke svoje zahteve, ampak trg in to bi pa mogoče pri prodaji lahko kaj vplival. Ne? Se pravi,
ali narediti nek podoben sistem, kot je za energetske izkaznice, da se javno ve, kaj s tem objektom. To je drugače, ja, ve se v objektu lastnosti, so projektne dokumentacije, samo ta projektna dokumentacija za 30 let stare objekte je bog ve kje, ne? Nekje je, ampak bolj javno bi morali biti. Toliko tem, da mislim, da vprašanje bodo pač na koncu diskusiji, lahko se pa tudi kaj v zvezi s preiskavami se pa lahko pošlje na mene. Hvala.